지우야. Grablica, vi morate še zmeraj čakati. Morajo vsi pokositi, potem pa nadaljujemo tudi z grabljenjem. Torej, povelje velja. Uglavni, pozor, zdaj. Grablice pa še malo se bo posušilo, pa bo lažje. Miha in Jože sta že zaključila, medtem ko mi malo klepetamo. Miha in Jože, bravo, se Janez bo postavil svoj red. Pogniti budno spremljajo košnjo, koste in pa končni izgled.